Ja, vsekakor sem na tem trenutku zelo zadovoljen z izvedeno predstavo. Zmer je pred premiero neki napetosti, kako se bo vse skupaj potem na odru, kako bo na odru izpadlo in predvsem kako bo publika odreagirala na predstavo, ki smo jo pripravili. Ampak mislim, da so bili in odzivi super, pa predvsem pa pred izvedba našega Fedrinega gledališča tule v gimnaziki pa sploh odlična, tako da si želim še veliko ponovitev tako uspešnih, kot bila pa danes. Je to bilo sicer treba njih vprašati, ampak jaz mislim, da so kar smo nekako vsi skupaj ozavestili to neko idejo in neko našo minimalno priredbo tega besedila, ki smo jo postavili malo bolj koreografirano, malo bolj gibalno, kljub semu, ne. Ampak mislim, da smo zadeli skupno, neko skupno idejo in da so tudi kravci to odlično zadeli. No. Ja, premiero sem seveda zelo zadovoljna, vesela sem, da nam je tudi letos uspelo pripraviti predstavo na tak način, kot je tale naša letošnja. Zadovoljna sem res vesela in vidim, da se generacije nadaljujejo in imamo vedno nove dijake, ki se izkažejo v bistvu v predstavah. Jaz bi mogoče danes rekel predvsem to, da je malo takih šol, kot je ta naša prva gimnazija, ki je sposobna tako besedilo, kot je dogodek v mestu Gobi, sprejeti vhode. Naši mladi so, da, in mislim, da smo lahko naravno ponosni in jaz osebno sem zelo vesel, da imamo take gledališče, ki upam, da bo še dolgo ostali takšni, kot so.